Čupa Marija je edini popolnoma ohranjeni morski drevak slovenskih ribičev. Marijo je skoraj tri generacije uporabljala družina Caharija po domače babčevi iz Nabrežine. Muzeju jo prodal Avgust Caharija. Njegov sin Zdravko še živi v Nabrežini in se je večkrat z njo kot otrok podal na morje in z njo tudi veslal. Tole našo čupo jo je izdelal moj nono 1898. Potem s pomočjo mojega očeta in so tole čupo izdelovali in uporabljali tudi, uporabljali v našem bregu tu, pri čupah se pravi temu zalivu in so uporabljali moj nono, moj oče, potem tudi jaz zadnje čase. Nabrežina vas je oddaljena 25 minut, mogoče tudi 30 pol ure, tako, dol in potem tudi gor. Ne? Vsako jutro smo šli od doma in opoldne ali pa zvečer, ker smo končali delo, smo spet se vrnili domov vas. Peš smo naredili tale košček poti. Tukaj smo v Nabrežinskem bregu, kjer ledinsko ime pripiše in pravimo pri čupah. Pri čupah zato, ker nekoč tukaj so imeli nabrežinski ribiči spravljene čupe, to je čupe iz enega debla iz klesani čovni. Čupe so zelo zanimive v mednarodnem merilu, zaradi tega, ker se je čupa obdržala več kot tisoč let na tej obali. Namreč, ker kraška obala pada zelo strmo v morje, tukaj ni bilo zgrajenih mandračev pristanov, kot v Istri, kot v Dalmaciji. In zaradi tega so se obdržali samo čupe, ker po lovu so jih morali vsak večer jih vleči na suho. Ker ni bilo prtiča, smo čupo vlekli na suho trikrat, štirikrat na dan v tako imenovane facale ali lukne, te niše v zidu, v pašne. Spodaj se je dalo tramove in valje do zida. Od zida naprej so bili lesene palanke, namazane s zmastjo in se je z vlitlom se je čupo vleklo do vrha, tako da cela čupa je ostala na suhem. Mi smo imeli čupo, ki se imenovala Liza. Imeli smo jo spravljeno v tem facalu tukaj. Čupe so uporabljali ne kot sladkovodni drevak, ker se temu reče drevak, ampak v Jadranskem morju in konkretno na avtohtoni slovenski obali med Trstom in Devinom, ali če hočemo biti še bolj natančno, med izviri Timave. To je zelo važno, da poudarim, ker je postala s tem čupa prav en del, en sestavni del in komponenta slovenske zgodovine, ki pravi, ki potrjuje
da Slovenci smo tudi mediteranski narod, že od same preselitve. Pred 150 leti je bilo na bližini 17 čup še. Leta 28, ko imamo še slike, so bile ostale 3 čupe, po vojni pa sta ostale 2 čupi. Marija Babčeva je bila in Liza Martinčeva. S čupami smo lovili po zimi pasare, spomladi jeraje, sipe, karamale, škuše, poleti pa tune, korbele in orade. To je bilo, celo leto smo dobili za družina, tako da se je družina lahko preživljala s ribištvom. Ljudje, ki so izdelovali čupe, niso več živi. O izdelovanju pripovedujejo njihovi potomci, ki so to slišali od svojih staršev. O čupi Mariji pa imamo ohranjene dnevniške zapise pokojnega Avgusta Caharije. V roki imam tele liste iz koledarja, ker moj oče takrat pred smrtjo je opisal življenje, je opisal njihove spomine. Zato jaz sedaj malo prečitam, ker polagam še precej važnosti na to. Dobro se spominjam, ko je ta prva njihova jadrnica tam za mulom pod hribom razpadla. Ni bilo več jadrnice. Prisiljeni so bili, da so si stesali čupo. Moj oče je sam v Trnovskem gozdu zbral to veliko smreko in smo jo usekali. Bila je 6 metrov dolgo in 1 metr debelo deblo. S konjami so jo pripeljali v nabrežino na grofov borjač. Dobro se spominjam kot otrok. Imel sem komaj 5 let. Moj ded in moj oče so to čupo pridno zdobili in tesali. Jaz pa kot otrok sem si vsak dan to čupo ogledoval. V starih časih čupe so praktično prinesli hlod hoje v vas, na borjač z volovsko vprego in potem so se s takimi sekiri in tesli, so jih izključno tesali. In rabili so prav ta dva orodja. Eno je prečna tesla, drugo pa taka vodoravna. S prečno teslo so obdelovali zunanje ravne površine, kot vidite, tako. Ker je ravna na eni strani, ni simetrična in s tem so tesali. To drugo teslo pa so praktično dolbli, ker vidite, ta reže samo vodoravno. In s to so tako dolbli in naredili utor in s tem so naredili to plovilo, to barko. Tukaj imamo tole majhno maketo. To ima teslir, kamar slonijo vesla, teslir, 2 vesli, bračagle, tu je krma zadaj in gremo naprej. Tule je prostorno za mrežo, medtem gremo naprej do premca. Tukaj je talerinčica, ki rabe ribič, da jo priklene, kadar povleče na suho, kadar konča delo, da jo povleče ven v fasav. Tukaj imamo še sprednji vešlič za tega ribiča, ker je pomočnik spredaj. Potem imamo to forklo, imamo tole kljuko, da si on pomaga, kadar se bliža v bližino mreže, da si pomaga, da čim prej odpravijo tole delo na mrežo. Ne? In plus ima čupa, tudi ima tole majhno sveslo, da kadar je potreba, da počisti vodo. Čupa je imela dno namaženo s katramom, koliko drži na vodi. In tu je bilo, da jo ohrani pri dobrem zdravju.
Ker smo hoteli biti verni našim tradicijam, kot naši predniki, tudi mi smo se podali na Pivko, kjer so velikanske hoje, to je na vrsti jelke. Ne? In tudi mi smo šli na Pivko, si zbrali najdebelejšo hojo, ki smo jo našli, in vzeli en del, ga prinesli sem in ga ne stesali kot naši predniki, ampak že na modern način z motorno žago ga oblikovali grobo. Seveda, zadnje poteze smo jo dali prav s steslami in sekirami kot naši predniki. Ker, kot smo povedali, čupa je zelo važen element zgodovine slovenskega naroda, smo mislili, da po zgledu severnih narodov, kot na primer Vikingi, ki so naredili replike teh vikinških čovnov, da tudi mi naredimo eno čupo, ker edina, ki je ostala, je v Ljubljani v etnografskem muzeju. Ne? In prav zaradi tega, tukaj, ki mi se nahajamo v jadralnem klubu Čupa, je bilo potrebno napraviti iz dveh razlogov. Eno, za mladino, da zve, kaj je to Čupa, in praktično, da jih naučimo tudi veslati v Čupi. Niti Slovenci ne vedo, kaj je Čupa, in prav zaradi tega smo jo zgradili. Čupe smo rabili do leta 1944, zato ker leta 1943, ko je bil propad Italije 8. septembra, so bile v nabrežine velike skladovnice lesa in takrat so ljudje nabrali drspe in drva za ogen in nesli domov. In mi se s tistimi drspemi smo si naredili prvo šifo. In prišeli smo loviti to novo barko leta 1944. Zadnje leta smo rabili čupe za barvati mreže noter. Slovenski etnografski muzej je pridobil čupo Marijo leta 1947 po zaslugi tedanjega kustosa Milka Matičetovega. Pred prihodom v muzej je bila še zadnjokrat fotografirana v morju. In ko je prišla v muzej, je dobila inventarno številko, bila vpisana v inventarno knjigo Muzeali, kjer so navedeni vsi najpomembnejši podatki o njej. O njenih merah, sestavnih delih in njihovem poimenovanju, o njenih nekdanjih lastnikih. Potem je bila skoraj 60 let v depoju v Škofji Loki. Pred selitvijo na stalno razstavo je bila dolgo časa v posebni razvlažilni komori. Sedaj je na razstavi prvič na ogled javnosti. V tistem trenutku, ko smo mi dali pro čupo, nismo morali dati tudi vesla, zato ker vesla so bile za nas, za bodoče delovanje, so bile neka dragocenost in naši, moji starši so tole stvar rabili za naprej in tako. Tele vesle so merile v dolžino 5 metrov, dve vesli, vsako veslo je imelo 5 metrov, medtem ko je bil vešlič za pomožnega veslača, je bil manje, imel 3 metre in nekaj in pol. Ne?
Veliki vesli je kasneje Zdravko Caharija prodal. Veslič pa nam je podaril, ko je bila čupa že razstavljena. Nanj je zapisal: Veslič, ki sem ga jaz rabil v tisti dobi, Zdravko. Čupi smo namenili na razstavi posebno mesto. Razstavili smo jo tako, kot da bi jo iz morja vlekli v Fasal, kjer so tudi včasih hranili čupe.